Dobar dan, to je N1 Studio. V teh dneh, več kot mesec dni po avgustovski vremenski katastrofi, so prizadeti v poplavah od humanitarnih organizacij začeli prejemati denarno pomoč, ki pa seveda še zdaleč ne bo dovolj. Kaj torej še potrebujejo? Je država držala obljube, ki jih je dala občinam, kako dobro so očiščene struge, zlasti hudourniške, da ljudje ob prvem deževju ne bi trepetali? O tem z župani z štirih najbolj prizadetih območij oziroma porečji. V studiu sta župan Škofje Loke Tine Radinja in župan Komende Juri Kern. Dobar dan, dobrodošla v studiu. Dobar dan. Dobar dan. Prek povezave pa tudi prav lepo pozdravljam županjo Črne na Koroškem Romano Lesjak in župana Ljubnega ob Savinji Franja Naraločnika. Dobar dan tudi vama. Lep pozdrav. Dobar dan. Začniva pa midva, gospa Lesjak. Pri vas ravno poteka asfaltiranje krožišča v središču Črne. Kraj počasi dobiva nazaj svojo staro podobo. Kako je torej videti Črna danes? Kakšne so razmere v občini? Ja, lahko rečem, da pravzaprav resnično kraj mogoče dobijo neko staro podobo, ampak če greš okrog po zaselkih, je to daleč od tega. Sicer smo veseli, da nam je uspelo, da nam danes asfaltirajo ta del, ki je dejansko bil v poplavah odtrgan, ampak je še veliko dela in lahko rečem, da smo pravzaprav še v popolni intervenciji glede na velike na številčne kilometre cest, pa ne nazadnje na vodotoke, ki so še daleč od očiščenih. Temu se bomo bolj posvetili tudi še v nadaljevanju, čiščenju. Kako je pa pri vas v Škofji Loki, gospod Radinja? Ste vi že šli ven iz faze intervencije? Slišali smo ravno kar, da v Črni v bistvu ne. So zdaj že odprte vse ceste? Se je stanje po mesecu dni normaliziralo? Do neke mere se je normaliziralo, da bi pa lahko govorilo o čistem sanacijskem delu, pa še ne. Že imamo najbolj poškodovane dele občine, še vedno težko dostopne. Ceste so nekako intervencijsko prevozne, da pa bi bile prevozne za vse vrste prometa in pa predvsem varne, pa žal še ne. Tega dela je tako veliko na vodotokih, na cestnem omrežju, na vodovodnem omrežju, da žal nas čaka še mesece in leta dela za neko čisto normalizacijo, pa da rečemo, da bomo imeli kvaliteto življenja, kot so jo naše občanke in občani imeli pred katastrofo. Oceno škode že imate? Oceno škode na občinski infrastrukturi imamo, to smo preliminarno oddali. Tudi podjetniki, gospodarstvo je dalo svojo ceno škode, zdaj pa trenutno obdelujemo nad 700 prejetih vlog občank in občanov za popis škode na njihovih objektih. Pa pri vas v Komendi, gospod Kern, ali zdaj že imate neko okvirno oceno škode? Vemo, da je šlo v večini prizadetih delov to precej počasi. Pri nas smo tudi že oddali in zbrali to preliminarno oceno za samo škodo. Pri nas na sami infrastrukturi ni bilo toliko škode, kot je bilo recimo v občinah Ljubno, Škofja Loka, Črna in pa še ostalih. Pri nas so predvsem nastradali prebivalci, občani. Mi lahko tukaj govorimo, saj trenutno smo nekje že na 1500 vlogah, vendar vloge še dežujejo. Pojavljajo se novi objekti, ki bi jih radi ljudje prijavili. Tako da nam to trenutno povzroča največ težav, poleg tega tudi smo se počasi lotili tudi urejanja vodotokov, vendar primanjkuje mehanizacije in pa tudi pravih navodil, kako in kaj. Ja, in podobne zgodbe v bistvu prihajajo iz večjih koncev Slovenije. Gospod Naraločnik, ravno minuli konec tedna smo na N1 objavili reportažo iz kraja Trbiš v vaši občini. Krajani so nam pripovedovali o dramatičnih nočnih prizorih, kako so se reševali, kako ste jih vi v močnem dežju budili in opozarjali na nevarnost. Precej vasi je bilo tudi odrezanih od sveta. Kako je danes? So dostopi urejeni? Krajani pravijo, to je to konec življenja v naši vasi. No, definitivno pri nas intervencija traja nemoteno naprej. Lahko rečem, da celo pospešeno, glede na to, da smo na koncu videli, da se moramo najbolj sami zorganizirati tako za čiščenje teh vodnih naplavin, kot seveda tudi za samo prevoznost naših lokalnih cest. Prevoznost je zagotovljena, kot so tudi moji predhodniki že dejali, ampak definitivno to so ceste, ki bodo v prvem večjem deževju spet poškodovane, da ne govorimo o zimskem obdobju, ki je pred nami. Resnično imamo kup stvari pred seboj. Zavedamo se, da moramo tudi čim prej najti ta zemljišča za vse naše, ki so ostali brez domov
in na nek način pripeljati do čim hitrejše gradnje. Nekaj zaradi tega, ker dejansko res rabijo nove gnezdeca, da bodo lahko ustvarjali, drugo pa seveda zaradi same simbolike, da tudi občine mogoče v tem birokratskem boju z vsemi mlini, ki jih bijemo, ne obstanemo in da smo vsaj občine pri roki tem najbolj oškodovanim. Mm-hmm. Gospa Lesjak, ljudje so zdaj začeli prejemati denarno pomoč od humanitarnih organizacij. Ti zneski seveda ne bodo dovolj, so zgolj začetek. Kaj vam pripovedujejo krajani? Kakšno pomoč so dobili doslej in kaj še potrebujejo? Jaz mislim, da je pravzaprav solidarnost bila takoj že na začetku teh poplav. Ljudje so nemudoma dobivali pomoč od vseh ljudi, ki so zvedeli za našo katastrofo, tako da mislim, da so bili kar preskrbljeni, kar se tiče teh živil, tudi pralnih strojev, hladilnikov in podobno. Vsekakor pa rabijo še ogromno sredstev za to, da bodo odpravili to škodo, ki ni majhna. Nekaterim je pravzaprav odneslo vse, kar so si celo življenje ustvarjali, tako da tudi ta pomoč, ki je pravzaprav minimalna, je daleč od tega, kar ljudje potrebujejo. Jaz upam, da bodo dejansko zdaj po prijavi te škode od države prijeli sredstva za to, da bodo lahko odpravili posledice te ujme. Vsekakor bomo pa tudi mi razpisali te enkratne denarne pomoči, pogledali, koliko so škode ljudje imeli in jim na nek način tudi poskušali dodatno še pomagati. Uhum. Gospod Kern, kako je s tem pri vas v vaši občini? Ne, malo prej ste rekli, da ravno ljudje so imeli v bistvu največ težav. Kako je zdaj s to pomočjo? Kaj vse so zdaj že dobili in kaj pričakujete od države, da še bodo? Ljudje so pri nas predvsem pridobili sredstva, ki so jih vlagali na te humanitarne organizacije, Karitas, Rdeči križ. Vsem ljudem smo tudi svetovali, naj se obrnejo na centre za socialno delo. Centri za socialno delo so bili tudi na samem terenu, so se pogovarjali z občani, so jim svetovali, pomagali pri izpolnjevanju vlog. Seveda, sedaj pa čakamo tudi mi sami, kaj bomo lahko kot občina storili, kaj pa bomo dobili se strani države. Mi moramo vedeti, da je pri naši občini bilo poškodovanih vsaj po nekih prvih ocenah zdaj več kot 600 stanovanjskih objektov. Poleg tega govorimo še o gospodarskih objektih, kmetijah. Ogromne je škode tudi na kmetijskih površinah. Tako da je škoda v naši občini res ogromna. Največja stiska je dejansko stiska pri ljudeh, tako kot je rekla gospa županja iz Črne. Nekateri ljudje so dejansko ostali brez vsega, živijo v vlažnih stanovanjih, vlažnih hišah. Potrebna je celovita obnova cele hiše, to pomeni od estrihov do fasade, vsa notranja oprema in res bo ta stiska ogromna, zato ljudje tudi ogromno pričakujejo strani države. Obljubljeno je bilo kar nekaj zadev, vendar do danes tudi mi na občini, ki se vsakodnevno srečujemo z vprašanji naših občanov, ne moremo dati nobenih ustreznih informacij. Gospod Radinja, v bistvu sem prihajate skoraj direktno s sestanka na vladi z gospodom državnim sekretarjem Boštjanom Šeficem. Kaj ste tam slišali, kaj so vam še obljubili in seveda tudi ob tem, katero od obljub, ki vam jih je dala država doslej, jo je sploh izpolnila? Res je. Skupnost občin Slovenije, združenje in pa združenje mestnih občin Slovenije smo se sestali z državnim sekretarjem, tudi s predstavniki sekretarji z drugih ministrstv, da bi čim bolj izmenili informacije tudi o tem, kar se dogaja na terenu. Mislim, da obljube so bile zelo velike in pričakovanja občin, predvsem pa občank in občanov, so tudi zelo velika, da se bo zdaj to zgodilo. O tem morda še o zagotavljanju varnosti z res interventnim, hitrim, usklajenim čiščenjem vodotokov do pomoči prebivalkam in prebivalcem in naprej tehnične pisarne in podpore občinam ter ljudem, da se čim prej sanirajo posledice poplav. Prenesli smo sporočila realnosti res različnih županj in županov. 4 take imamo danes tukaj priložnost tudi, a ne slišati se, izmenjati naše izkušnje poglede, ampak veliko občin je bilo prizadetih. Mi imamo pravzaprav 3/4
ozemlja Slovenije, ki je bilo izpostavljeno katastrofam, in te realnosti so zelo različne. Zagotavljanje nadomestnih zemljišč za gradnje domov občank in občanov so popolnoma drugačen izziv za velike občine, kot mogoče za majhne, bolj otesnjene občine. Občine so tudi v različnih fazah sprejemanja prostorskih aktov. Ogromno se ukvarjamo z izvajalci, s cenami, s popisovalci škode, z vnosom v Ajdo. In vse te stvari no, smo želeli čim bolj realno prenesti državnemu sekretarju, da se znajo tudi na podlagi teh podatkov z terena čim bolje orientirati. Počrto vas torej ta današnji sestanek navdaja z nekim optimizmom, da bo bolje, ne? Ker slišali smo ravno, ker tudi vašega kolega Kerna ne vemo v bistvu. Ne? Mislim, nimajo župani vseh navodil, kaj in kako. Absolutno. Bom zelo iskreno. Mene sicer vsak obisk in vsak sestanek me navda z optimizmom, da stvari se vendarle premikajo, da obstajajo v državi ljudje, ki jim je mara, ne? In delajo za to. Ampak, kot sem rekel, no, obseg in naloge, ki so pred nami, so ogromne. Mogoče zgodovinske in res obljube morajo držati. Drugače bomo pustili na cedilu tiste najbolj prizadete občane in občanke. Gospod Naraločni, kaj pravite na to, kar ste pravkar slišali? Vaš kolega Radinje je ravno kar bil na sestanku na vladi. Kako vi gledate na obljube, ki jih je dala država in kako jih je izpolnjevala? No, najprej bi res tudi jaz povdaril, da solidarnost se kaže res na izjemnem visokem nivoju in tudi sodelovanje z Rdečim križem pa s Karitasom in tudi vsemi drugimi dobrodelnimi organizacijami lahko rečem, da je res izjemno in nas navdaja z upanjem. Kot nas navdaja z upanjem seveda tudi takele informacije, ki jih dobivamo preko naših druženj, preko naših skupnosti, občin, ker se zavedamo, da tista vstopna kontaktna točka za vse ljudi, ki iščejo informacije, smo občine. Vse, kar se obljublja nekje v medijih preko vlade, na koncu pride iskati informacije na občine. Kaj vemo mi o tem, kaj bomo mi zdaj storili, kaj bomo mi naredili tem, kako bomo tem ljudem pomagali. Pa na koncu mogoče, vsaj zdaj v tem začetku, še nimamo teh eksaktnih informacij, zato si seveda želim, da bi te tehnične pisarne za osebje, ki bi nam bilo blizu pri roki, čim prej zaživele in da tudi začnemo z eksaktnim podajanjem informacij tem ljudem, ki jih dnevno te informacije seveda najbolj zanimajo. Mi smo seveda tudi že organizirali, tudi imenovali našo komisijo za delitev teh sredstev, ki se jih je nekaj nabralo, no, tudi na našem solidarnostnem računu in seveda bomo takoj po prejemu teh popisov škode in seveda tudi informacij strani Rdečega križa, informacij strani Karitasa in drugih dobrodelnih informacij krenili v to, da ta solidarnostni sklad čim prej aktiviramo in ljudem nekako ponudimo našo roko. Gospa Lesjak, glede tehničnih pisarn je, bom rekel, še kar precej nejasnosti, nekako prve neuradne informacije, ki smo jih dobili z vlade, da bi bila v bistvu centralna v Ljubljani, pa mogoče ena ali največ dve izpostavi, ampak najbrž s tem niste prav zadovoljni, kaj v zvezi s tehničnimi pisarnami konkretno pričakujete pri vas na Koroškem? Daleč od tega, da bi bili zadovoljni. Tehnična pisarna v Ljubljani je sicer dobrodošla, za vse nas občine, zato da dobimo tam določene informacije, ampak tehnična pisarna mora biti na terenu. Mi jo rabimo tukaj, zato da lahko začnemo z takoj, ko bomo upravili ta intervencijska dela, potem sanacijo in tukaj morajo biti na enem mestu vsi strokovnjaki. Lahko je ta tehnična pisarna za več občin, ampak absolutno mora biti pa blizu nas, ne tako, da bomo se mi morali hoditi tja ali se posvetovati tako daleč. Jaz mislim, da moraš imeti človeka pri roki, ki ti bo takoj ponudil določeno rešitev. Mi, ki smo bili poplavljeni oziroma občine, si sigurno želimo, da se ta škoda čim prej odpravi. Zato potrebujemo strokovnjake, se pravi, od statika, geologa, projektanta do nadzornih, ker si želimo, da bi bila ta sanacija uspešna, da bi bili nadzori takšni, da bi dejansko zagotovili, da se to nam ne bo nikoli več zgodilo. Premalo se je v preteklosti vlagalo v vodotoke in to se nam je sedaj dejansko obrestovalo v negativnem smislu. Zato mislim, da mora biti ta obnova in hkrati razvoj takšen, da bodo strokovnjaki na
licu mesto oziroma da bodo stali ob bok nam županu. Gospod Kern, tudi, bom rekel, župani iz Porečja Kamniške Bistrice, kamor seveda sodi tudi komenda, ste imeli že nekakšno skupno srečanje in jasno izrazili pričakovanje, da bo vzpostavljena tehnična pisarna za to Porečje. Prve informacije gredo v smeri, da bi vaše območje pokrivala kar ta centralna tehnična pisarna iz Ljubljane. Verjetno tudi vi s tem niste najbolj zadovoljni. Ste državi že jasno sporočili, da se s tem ne strinjate, ali vam bodo prišli naproti, ali imate kakšne informacije o tem? Nažalost, teh informacij še nimam. Je pa zagotovo to, da se s tem ne strinjam. Pisarna mora biti na terenu, pisarna mora biti na območju, kjer so bile poplave, kjer je škoda nastala in kjer je potrebna sanacija. Zavedati se moramo, da škoda v Sloveniji ni bila povsod enaka. Recimo, primer Črne je popolnoma drugačen od primera v naši občini. Ravno tako, recimo, občina Kamnik je drugačna od občine Komenda, kar se tiče po poškodbah in tukaj tudi, če se navežem še na vse ostale. Zatorej mora biti pisarna na terenu, kjer lahko takoj preučimo vse tiste možnosti in tudi delujemo lokalno. In predvsem je treba delovati lokalno, zaradi tega, ker so poplave na lokalnem področju povzročile drugačne težave, kot jih imamo drugje. In mi bomo ustrajali, župani Porečja Kamniške Bistrice, da se ta pisarna vzpostavi v prostorih občine Kamnik v samostanu Mekinje. Že predvsem zaradi tega, kar večkrat poudarjam, da si pri vodotokih ne želim enako, kot je na cestah, kjer se jasno vidi, kje je meja med eno ali drugo občino, ker je morala ena občina pač investirati v neko drugo dejavnost in ni mogla dati v ceste ali obratno. Voda ne pozna meja, to smo zdaj zelo lepo videli in pisarne morajo biti na terenu, zato da lahko celostno urejamo celotno območje. V zvezi s tem se najbrž strinjate tudi vi, gospod Radinja, ste tudi to vprašanje danes na vladi z gospodom Šeficem odprli, kaj vam je dejal? Tako, da bo najprej vzpostavljena nacionalna tehnična pisarna v Ljubljani, potem pa nekaj, koliko pa ne vemo, pisarn po terenu, želimo pa si, jaz mislim, da se delimo vsi županje in župani, to stališče blizu ljudem. A ne? Kolega Naročnik je lepo povedal, občine smo vmesni člen tudi za vse informacije, ki so pravzaprav državne informacije, tudi za vse oblike pomoči, ki so na voljo. Mislim in prav pa je, da država odpre na najbolj prizadetih območjih pisarne, ki bodo na voljo tako občinam kot prebivalkam in prebivalcem. Številka 114 je bila korak v pravo smer, želimo pa si več. Ja. Gospod Naraločnik, za konec v bistvu še eno vprašanje za vse to, kar ste že v bistvu v začetku izpostavili in je zelo pomembno čiščenih hudournikov. Zaenkrat smo imeli z Rumenom v septembru veliko srečo, ampak slej ko prej bo to jesensko deževje verjetno prišlo. Do kam ste prišli s čiščenjem? V vaši občini kar precej hudournikov, ki, bom rekel, kar precej grozijo ljudem. Ja, kot sem že na začetku povedal, na koncu smo se mogli kar sami najbolj znajti. Seveda, naj bi koordiniral ta dela koncesionar na vodah, pa na koncu vidimo, da smo kar odvisni od te naše težke mehanizacije, ki dejansko iščemo po vsej Sloveniji in lahko se pohvalim, mogoče, čeprav bo zvenelo zelo bahaško, ampak imamo preko 50 kosov težke mehanizacije pri nas, rabili bi pa 200. Da bi mogoče šli bolj mirno v to jesen in v zimo in seveda v spomladanski čas. Mi se trudimo na vse kriplje, seveda pa za vse vodotoke enostavno nimamo dovolj težke mehanizacije. Kar nekaj naših vodotokov, teh hudourniških predvsem, ostaja v bistvu še popolnoma nedotaknjenih, ampak se pravim, naša občina ali pa vsaka občina ima neke specifike in naša ima pač to, da imamo ogromno teh hudournikov, ki so dejansko popolnoma nenadzorovano prešli svoje meje in zdaj grozijo ob vsaki večji vodi, tako da bi vam rad pokazal to psihozo, to psihološko stanje naših občanov ob vsaki napovedi padavin. Pri vas je pa nekaj podobnega, gospa Lesjak, verjetno, ne? Vsekakor imamo ogromno kilometrov, tako reke kot tudi teh njenih pritokov, hudourniki so pa prav posebna težava, tako da še vedno zahtevamo, da v našo občino pride več mehanizacije, kot je imamo sedaj. Sicer smo vmes že dobili nekaj pojačanja, vendar je to daleč od tega,
kar potrebujemo. Pravkar sem se vrnila iz enega zaselka, kjer imamo tako zabite te struge hudournikov, da če ne bomo imeli dovolj mehanizacije, bomo imeli ogromno škodo potencijalnih novih deževjih, kar pa vsekakor v jesenskem času vsi pričakujemo. Tako da jaz mislim, da bi morali vse razpoložljive kapacitete države, mogoče je kje prav, da se kakšno delo, ki ni tako pomembno, ustavi, pa naj nam pošljajo vsem stroje za to, da bodo tu opravili tisto delo, ki bo pravzaprav odpravilo potem marsikatero škodo tudi države, če bodo struge urejene, če bodo hudourniki očiščeni, če bodo pregrade narejene, če bodo pregradni oziroma ti uporni zidovi v rekah, pa če bodo vodotoki poglobljeni. Zdaj pa smo, ne vem, pri nas mogoče na 20% dela, ki ga moramo upraviti še v tem mesecu ali pa mesecu pa pol, kolikor imamo še časa do zime. Kako je s tem pri vas v komendi, gospod Kern? Vem, da se debata pri vas vrti zlasti okoli suhega zadrževalnika na Tunščici, ki se v Mostah združi s Pšato in ravno zaradi tega je bilo zdaj 4. avgusta tako, kot je bilo. Ali zdaj zaradi vsega tega, kar se je dogajalo, kaj kaže, da ga boste dobili kaj prej, se zadeva, bom rekel, zaradi tega, kar se je zgodilo, premika kaj hitreje ali ne? Bom začel na koncu. Pri ob obisku ministra Brežana je bilo ugotovljeno, da dejansko ta zadrževalnik v občini Komenda potrebujemo. Zdaj bom skočil 10 let nazaj, ki je občina že sprejela podrobni občinski načrt za ta zadrževalnik. Po sprejetju dokumenta identifikacije investicijskega projekta je ta projekt leta 2018 prevzela država. In jaz se večkrat, in ne samo jaz, tudi občani se sprašujejo, kaj se je zgodilo v teh 5 letih, ko je država prevzela ta projekt, kajti po informacijah, kot jih imamo mi in ki jih vidimo, je bilo v tem času narejena samo analiza zemljin in pa geomehanska analiza ter geodetski posnetek. Projektna naloga za ta zadrževalnik je bila narejena v juliju 2023, torej nekaj dni pred poplavami, sedaj pa upamo, da bomo to zadevo lahko pospešili. In večkrat se res sprašujemo, kaj se je dogajalo oziroma kdo lahko prevzame to odgovornost, da se v teh 5 letih ni naredilo popolnoma nič, kjer bi lahko danes z izvedbo tega zadrževalnika zagotovo rešili del vasi Moste. Prepričan pa sem, da v občini Mengeš in pa Trzin, ki sta bili tudi tokrat udeleženi v poplavah, ne bi bili, če bi nekdo, kdo je tisti, ne vem, opravil svoje delo in bi bila ta zadeva narejena. Lahko rečem, da celotna investicija celotnega zadrževalnika je ocenjena na okoli 4 milijone evrov. Naj pa povem, da je ocenjena škoda v občini Komenda trenutno po naših podatkih 31 milijonov evrov. Torej, z zelo majhnim vložkom bi omejili to škodo. Tako da si močno želimo in tudi ugotovitve ministra so bile, da je ta zadrževalnik potreben in upam, da bo država naredila vse, da bo ta zadrževalnik v najkrajšem možnem času tudi narejen. Zaključila bova pa midva, gospod Radinja, na kratko, kako dobro je vaša občina pripravljena na prvo jesensko deževje, ko pride? Jaz se strinjam ali pa se zelo pridružujem oceni županje Črne, kolegice Romane. Z vsemi napori in z razpoložljivo mehanizacijo, ki je trenutno na terenu, moja neka groba ocena, smo na 20, mogoče 25% ocenjenega dela, ki ga je bilo še potrebno narediti. In tukaj nismo županje in župani tečni. Mi samo prenašamo strah ljudi, ki živijo ob vodotokih, ki vidijo, da uničeni vodotoki so samo še bolj nevarni, kot so bili prej. To delo je preprosto treba narediti. Mi imamo tudi lokalne izvajalce, ki pomagajo po svojih močeh, ampak tudi, če so vsi danes na terenu, je teh strojev še vedno zelo, zelo premalo, da bi ujel prvo jesensko deževje. Upam, da bomo vsaj drugega, tretjega in da bojo tiste najbolj nujne stvari postorjene. Leta in leta je bilo med prioritetami, ki smo se jih postavljali v državi, se mi zdi ravnanje z vodotoki res odrinjeno. Ne samo finančno, tudi kadrovsko so te službe izjemno podhranjene, se mi zdi, da tudi nekega nadzora ne morejo upravljati. In tukaj se je mogoče ta opomnik, da ob podnebnih spremembah se nam bo to samo še bolj dogajalo, vse ostalo je zatiskanje oči in si moramo prioritete
drugače postaviti. Seveda upamo, da nam bo vreme prizaneslo, če nam poleti ni, da nam bo mogoče jeseni, ampak seveda na to ne gre računati. Najbolje bi seveda bilo, da država opravi vse tisto, kar lahko, da se nam spet ne zgodi najhujše. Spoštovani gostje, najlepša hvala za to današnjo dobro vsebinsko debato. Seveda lepo zdrav tudi v Črno na Koroškem in v Ljubno ob Savinji, kjer sta bila z nami županja Romana Lesjak in župan Franjo Naraločnik. Hvala res še enkrat za vaš čas in za vaše odgovore. Hvala pa seveda tudi vama v studiju, gospod Keren, gospod Radinja, da sta prišla sem. Hvala. Najlepša hvala tudi vam. Srečno. Srečno. Hvala pa tudi vam za vašo pozornost. Seveda vse, kar se bo dogajalo v zvezi s sanacijo po poplavah in seveda pripravami na jesensko deževje, ko to pride, boste izvedeli na naši spletni strani nenainfo.si. Iz studija pa le še lepo zdrav in nasvidenje.